Evo me sam u kadru, sam tog gde pojem, za arhiv dok recajt mam še u spominu. Zdaj smo 18. 12. ure, okrog pol 12. Bil sem na policijski postaji Kranj tretjič, da podam svoje izjavo, kako je izgledal poskus umora tlele v vaški gostilni. Pijane budale, parkljane, ne? Sprejel me je 50-leten, malo bolj močen, pobrit policist. Je rekel, da Poljanšek je takrat obravnaval to zadevo, da bo jutri delal od 6 do 6. Potem sem mu pa rekel, da naj pač začnejo malo paziti na mene, da sem zdaj v 2 letih preživel dva poskusa atentata. Da ne me začnejo paziti, ne? In je rekel, da da ne pridem jutri. In še to, da malo sem bil ogorčen, ne? Se je rekel, že tretjič sem tle, zdaj pa ne vem, ne, koliko časa mislijo oni čakati, glede na to, da sem preživel umor, poskus umora. In je rekel, ne vem točno kva. Potem sem mu pa rekel, a niste, zaprisegel ste, ne? Prav nisem zaprisegel v tej državi. Zaprisegel ste, sem rekel, da boste čuval premoženje in življenje. Pa če hoče imeti kakšnega mrtvega. Ne? Zdaj sem že dva atentata preživel, kva oni delajo? Ne? 14 dni jih moram čakati, da oni mene zavarujejo, da sploh se kdo usede z mano dol, da napiše zapisnik. Ta tip je smrtonosno nevaren, tako mi je dal, ne? In potem sem mu še rekel, zelo kmalu me bosta dva tvoja kolega osebno čuvala, pa pravim, zihar ne. Zihar ne, še dva sta bila noter. Starejša, par. Moški in ženska. To v kranjski policijski postaji. Oni ščitijo zgleda kriminalce in nedolžne ljudi delajo še večje žrtve svojo opustitvijo dolžnosti, ravnanja, ne. Skratka, grozljivka, no, na kranjski policijski postaji. In vedno, ko pridem tja, pride en tip iz uprave dol kadit. En blonten. Suh, mečken. Tako da očitno me hoče oni stran pospraviti, ne. Včeraj sem bil na Jesenicah. Pri kirurgu. Je vidno, sem slikal vrat, je vidno, da je bila poškodba. In oni mislijo to kar pod preprogo, da je ta, ne. Skratka, besen sem ko ris, a ne, ko ris. Dežmanova na centru socialno delo je tudi rekla, da nič ne more narediti, a ne. A jaz v 2 letih dva atentata preživel, ne. Že tako sem na socialni, pa še ubiti me hoče, pa meni nič ne more narediti. Zdaj pa vi meni povejte, kva bi vi naredili na mojemu mestu, ne. Jaz vem, kva bom naredil, ne. Sam, kva bi vi naredili na mojemu mestu? To me zanima. Sploh ne vem, če bi se s policijo ukvarjal, ne. Ko vidim, da ščitijo kriminalce. To je to, evo. Za arhiv. Ja. Bi rekel, zihar ne. Da zihar me ne bojo varovali. Takle imamo, ja. Grozljivka, pač grozljivka, no, tej. Itak sem razjarjen. Sramota od kranjske policijske postaje, cela. Cela sramota. So mi že toliko kriminalnih dejanj izvedli tele plavi, preoblečeni kriminalci, da kazen sledi 100%. Kazen sledi 100%. Od višjih sil. Kaj naj vam še povem? Nič. Izogibajte se policajev, no. Izogibajte se policajev. Rekel sem jim še naslednji, ko roko name položi mrtev, ker sem zdaj dva atentata preživel. In ne dovolj več, da noben več roko name ne polaga.
Sem vam vso pravico braniti. In naslednji, ki bo roko položil name, je mrtev, je jasno. Z vsemi sredstvi se bom branil. Dokler ne obleži. Še tega sem se usmilil, tudi popraskal ga nisem. Bi ga lahko brsil tako, da bi mu stegnenica brsnil. Zlomil. In sem se ga usmilil. Zdaj naslednjega se ne bom. Nimam ben pravice name roko polagati.